Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno magister Rado Pezdir in Bojan Požar. Pogovarjamo pa se o tem, kako stopiti na prste slovenskim banksterjem. Rado, ti si nam prej opisal že v bistvu personalne povezave, ne? V tem primeru pač NKBM, Pomholt in tako naprej. A nam lahko zdaj postrežeš še številkami oziroma še ekonomsko plat zgodbe predstaviš? To je zanimiv del zgodbe, ne? Ker poleg tega, da više sodišče ni videlo konfliktov interesov, ki so se dejansko dejanili, ko so v nadzornem, ko so se na nadzornem svetu podeljevali krediti in se člani teh podjetij niso izločali, ampak so glasovali kot vzdržani, kar vemo danes, glede na sobotno zaslišanje Vizjaka pred komisijo. Yeah. Ampak v drugi stvari ne, pa sodišče odločilo, da v bistvu banka ni mogla vedeti, kaj se bo zgodil z podjetjem, ker jih je dejansko po domač povedala zjebala kriza in to ni bilo predvidljivo. Zdaj, če greste pogledati javno dostopne bilance preko Gravina za Pomholt in Pominvest, za Pominvest boste ugotovili, da med 2004 in 2011 je samo dvakrat dosegel čisti dobiček iz poslovanja, da Pomholt sploh nikoli ga ni dosegel v tem obdobju, da so bila donosnost je bila zelo nizka, da so bili pokazalci izjemno tvegani za nadaljne zadolževanje, kar, če povem po domače, ne, to je bila ena ogromna finančna piramida, zgrajena na kreditih. In če teh kreditov ne bi bilo ali pa jih ne bi obnavljali, bi se ta podjetja enostavno sesula. NKBM je zavedno financirala podjetja, ki niso imela prave poslovne dejavnosti, ki so imela rdeče številke, ki so bila prezadolžena. Zato sodišče ni moglo enostavno premakniti tezo v to smer, da je to naredila kriza. To je naredila norost, ki pa je lahko izvirala samo iz evidentnega konflikta interesov, ki se je zgodil na relaciji Pomholt, AUKN, Nova kreditna banka Maribor. Zaradi tega tudi menim, pa s tem bom zaključil ta del zgodbe, da je višje sodišče lahko samo delovalo korumpirano, ko je sprejelo tako sodbo. Iz dejanskih dejstev to, kar so oni ugotovili, ne izhaja. In zato mislim, da bi Ministrstvo za pravosodje mogli narediti izreden nadzor, ker je korupcijsko tveganje v tem primeru te razsodbe izjemno. No sej, Bojan, ti si tudi predsednik liste novinarja Bojana Požarja in ena izmed tvojih programskih točk je tudi ukinitev trajnega mandata sodnikov in pa izreden nadzor, to, kar tudi predlaga Rado, ne, ravno nad Mariborskim sodiščem, kjer vemo, da po statistiki se mislim, da človekove pravice petkrat pogosteje kršijo kot na drugih sodiščih v Sloveniji. Nam lahko kaj več poveš o tem? Ja, tukaj se očitno človekove pravice Matjaža Kovačiča niso kršile. Ne? To, ja, to ne bo, to bo, on je izjema, ki potrjuje pravilo. Ne? Ja, to bo mogoče zmanjšalo, kako bi rekel, to stopnjo, ne, kršitve človekovih pravic. Ampak očitno je nekaj, se dogaja na tem Mariborskem sodišču. Ne? Ampak to sem hotel reči. No, čisto slučajno sem zdaj minuli ponedeljek spet gledal film Spotlight. Ne? Žarišče, ne? Film je dobil Oskarja, ne? Govori pa o tem, kako so novinarji bostonskega časopisa Boston Globe, ne, razkrinkali to pedofilsko mrežo. Ja. Zelo dober film, ja. No, in vmes tužilec enkrat pač pove v uredniku te rubrike Žarišče, ne, Spotlight, mu pove, da pač preprosto nekateri stvari tužilci, recimo pač v Ameriki, ne morejo iti brez pomoči medijev. Ne. Če mediji ne pritisnejo na zadeve, zlasti tam, ker pač nek sistem to obvladuje. In to je bilo, recimo, tam je bila katoliška cerkev tako močna, da je celo umikala sodne spise iz sodišča. In v tem primeru, če pa slovenski mediji ne pritiskajo na pravosodje, ne obsodi bankse, se zgodi ravno obratno. In to je zdaj, ker pravim, ta velika odgovornost teh slovenskih medijev, jaz jim pravim, ena od največjih zablod tranzicije, ne? V bistvu prevar tranzicije, ampak seveda prevar z nekim namenom. Ne? In zato jaz recimo tudi predlagam, da bi pravzaprav pregon teh banksterjev, oziroma pregon pač bančnega kriminala, bil pri nas možen samo tako, če bi delovali za neke tuje službe. Yeah. Recimo Interpol, FBI in pa tožilci iz Islandije, ne? Ki so oni so dokazali, tam, da se da, ne? Da se dokazali, da se da na svojim primeru. Ne? In zanimivo je to, da Goran Klemenčič, minister pravosodje, je celo potoval v Islandijo. Točno, in je rekel, da gre tja za to, da se bo tam dobil izkušnje, kako
tožilstvo obračuna z bančnim kriminalom. Ko je prišel nazaj, se ni zgodilo nič. Ja, ob tej aferi NLB, pranje denarja in tako dalje, se je celo izkazal, da je bil on eden izmed tistih, ki je pač pomagal pri tem prikrivanju, ne, tega pranja denarja. Tako da se mi zdi pomembno, da se te tuje službe na nek način umešajo in če se boste spomnili recimo aretacije balkanskih bojevnikov, ne, yeah, v Sloveniji. Tudi to se je zgodilo, naši so bili pravzaprav samo yeah, servis, ne, srpska BIA je sodelovala in američani. In tudi to se boste spomnili, da je bila ta akcija takrat zelo konspirativna znotraj policije, predvsem da zato, tako se je govorilo, dobro, to je pač zdaj neke vrste govorice, jaz ne morem je dokazati, zato da so se stvari prikrivali pred nekaterimi politiki, ki bi utegnili upozoriti takrat ta Šarićev klan v Ljubljani. Konkretno se takrat omenjalo recimo celo tedanjo notranjo ministrico pa predsednico LDS-a Katarino Kresal. In ker gre tu pa nas za tako močno sprego, ne, med bankirji, med politiko in med temi represivnimi organi, ne, Rado je prej govoril o korupciji Mariborskega sodišča, ni za pričakovati, ne, da če tukaj ne bo neka, kako bi rekel, bratska pomoč iz tujine, da se bo karkoli resnega napravilo. No, ko si ravno že omenil bratsko pomoč, ne, predlagam, da si pogledamo zdaj primer delovanja bankstersko-tajkunske bratske naveze v praksi. Še vedno smo brez imen odgovornih za bančno luknjo, ki smo jo pred dobrimi 4 leti plačali davkoplačevalci. Izjema je ena pravnomočna sodba zoper 2 nekdanja vodilna Faktor banke. Tomaž Ročnik je imel po izbruhu finančne krize v svojem omrežju, ki ga je lastniško obvladoval blizu 40 podjetij, bil je tudi posredni solastnik Probanke in prav ta je njegove prevzeme podjetij najbolj izdatno financirala. Pri tem seveda ni bilo nepomembno, da je Probanko vodila njegova sestra Romana Pajenk, ki je bila istočasno nadzornica v njegovem solastniškem podjetju Avtotehni. Samo Ročnik je s svojim omrežjem pustil v slovenskih bankah za blizu 100 milijonov evrov dolgov in več podjetij v stečaju. Le dolgovi Avtotehne so bili poplačani. Danes s svojim, sicer manjšim omrežjem, posluje dalje. Če so bili davkoplačevalci Ročniku primorani odplačati prejšnje dolgove, zakaj torej finančna uprava iz trenutnega omrežja podjetij ne izterja neplačanega davka? Na Fursu pravijo, da je to mogoče le v izjemnih primerih. Zdaj, ko tole gledamo, ne veš, ali bi jokal ali bi se smejal, ne? V bistvu. Se pravi, brat, sestra, vse na pladnju in potem na koncu kot češnja na torti, ne, skopo pojasnilo Furs, da to se pa da preganjati oziroma pač poplačati dolgove samo v izjemnih primerih. Grozno. Zdaj pogleda, recimo, Aljuš pa Rado. Ja. Probanka, poslovno stavo Probanka je v neposredni bližini večera. Tako je, kot se stikajo skupaj. Ne? In zdaj pa mi vi povejte, ali mariborski novinarji, večerovi novinarji, ki se imajo nekateri za velike riskovane novinarje, niso bili sposobni nekaj let nazaj narediti te scheme, ki jo danes lahko naredi RTV Slovenija v enem dnevu. Vse to se je bolj ali manj vedlo. Ker morate tudi nekaj vedeti. In Maribor je izjemno prepleten. Tam pa drži to, kar je včasih pisal Pratlič. Tam pa dobesedno ni dobene ščuke. In recimo, ne samo Probanka, Nova kreditna banka Maribor je nekaj časa bila, dolga leta je bila lastnik večera, formalni lastnik večera. In predsednik uprave Nove kreditne banke Maribor je bil vedno po funkciji, pod neke vrste uradne dolžnosti, predsednik nadzornega sveta večera. In jaz vam povem, ker sem Mariborčan, vem, med novinarji večera, generacije vlada nek velik prastrah, ne? Vsajem prastrah pred novo kreditno banko Maribor. Ne? In ni variante, da bi kdajkoli bil večer tisti, ki bi spodbujal preiskavo ali pa kaznovanje mariborskih bankterov. Ni variante. Vsej v tej generaciji ne. Omerte zakon molka, ne, Rado? Ja, recimo zadeve, ki sem vam jih danes povedal jaz, lahko mirno najdete po najrazličnejših poročilih NKBM-a in ostalih uradnih podatkih, ki so objavljeni. Da si boste lahko predstavljali, ne, kako zmešana je cela ta scena bila. Četrti solastnik Pomholda, Rafael Kos z podjetjem RIK, je imel skupaj z direktorjem KBM Invest, se pravi hčerinskega podjetja NKBM, skupno podjetje. Skupaj z direktorjem njegovega kreditodajalca sta imela podjetje. Pa ni šlo za povezane osebe, pomeni ja, sodišče. Ampak nisem še zaključil celotne zgodbe. Ja. To podjetje RIK je bilo globoko dotaknjeno noter v posle za Probanko. In ta ja, vse ostane v držini, Rado. Ja, teče ja. Iz povsod. In spet, to niso zadeve, ki bi ne bile vidne, če pregledate javno dostopne vire. Ja. Z tega vidika se še enkrat lahko vprašate, zakaj mediji nočejo videti,
tistega, kar lahko vidite z googlanjem zelo hitro. Lej, če zdaj gremo še naprej, zdaj, če se premaknemo malo od NKBM-ja še na to drugo zgodbo, ne, ponovno. Zdaj ta gospod Ročnik je na hišo pri Šoštanju, ne, zdaj bomo videli fotografijo te hiše, upisal 500 000 evrov zemljiškega dolga, da bi se zavaroval pred morebitnimi poplačili. Ne. Zdaj mi pa vidva, prosim, povejta, kako naj en novaden človek v Sloveniji, ki pač plačuje davke, hodi v službo, živi od svojega dela, verjame, da bo sodišče enakopravno tretiralo recimo njega, pa tega Ročnika, če govorimo o takih zgodbah, o katerih govorimo zdaj. Ne? Se ne more verjeti. Nima racionalne podlage, da bi v to verjel. Razumčaj nove. In govorimo, da je Slovenija pravna država in tako naprej, in da smo pred zakonom vsi enaki. Ne? To je vse en totalen bullshit. Ne? Na zaslišanju pred komisijo so padale trditve, da sestra ni vedela, da je brat pomemben del, pomemben lastnik banke, v kateri je. In kateri je bila ona direktorca dolgoletna. In ni vedela, ona sama ni bila čist prepričana, da je bila nadzornica v bratovom podjetju, da je lih v bratovom podjetju. A ja, to, kaj ste se pa doma pogovarjala? Očitno nič o tem, kaj delate. Ja, tako kot družina Harija Furlana, ki se točno, točno ja, ki tudi ni vedel, da brat uvaža medicinsko opremo, pa to iz tujine. Ja, mislim, časih sem brezbesedno. Ja, se pravim, ne veš, bi jo kao bi se smejal. Rado, boš imeti izjemno močne živce in močen želodec, ne, da ti to, da, kako bi jih prenašaš. Ne? No, predvsem moram imeti toliko živcev, da kaj vidim kakšnega tožilca ali pa sodnika, da ne plunam zelo masno pred njegove noge. Ampak vseeno, ne, zdaj, če pogledamo mal širše to zgodbo, ne, to sprego, zdaj rekli smo že mediji, banksteri, tajkuni in potem ne moramo se izogniti temu, da ne pridemo na konc na sodišče spet. Ne. Ta zgodba, ki odmeva recimo ravno ta teden, se pravi, minister za pravosodje Klemenčič predlaga moža, suproga svoje državne sekretarke za pomočnika predsednika Vrhovnega sodišča. Ne? In kako naj zdaj spet mi verjamemo, da bo ta, bi rekel, tam neodvisno in strokovno razsojal, če pa recimo vidimo, kakšne povezave so tukaj zadaj. Ne? Mislim, da gre za podpredsednika Vrhovnega sodišča. Ja, podpredsednika, ne? Ne samo to, mene tudi danes jutri, ko sem prebral informacijo, ne vem, nekje v enem od časopisov je pisal, ne, očitno je bil nek pogovor z novo šefinjo ljubljanskega tožilstva, ne, gospod Bergantovo, ne, in tam že v naslovu piše, da si bo ta nova šefinja ljubljanskega sodišča prizadevala za stabilizacijo ljubljanskega tožilstva. Ne. To zdaj preprosto pomeni, da prej to tožilstvo, oziroma dočiri, še danes ni stabilizirano. Ne, ne. Ampak če si, recimo, če bi kaj takega, ne vem, jaz kot novinar napisal pred enim tednom, ne, bi mi očitali, da si stvari izmišljujem. Ne. Ampak res pa nenavadno, da recimo februarja, marca 2018, ne, nek nov direktor, nova direktorica ljubljanskega tožilstva, največjega tožilstva v državi, prizna za nazaj in očitno zdaj tudi delno za naprej, da to tožilstvo ni stabilizirano. Ne? In zdaj, kako naj nestabilizirano tožilstvo, ne, preganja tako velike ribe, kot so ti banksteri? Popolnoma nemogoče. Ta situacija, o kateri ti govoriš, ne, da pa državna sekretarka tako rekoč, ja, jaz ne vem, predlaga kdo svojega podpisuje, soproga, tako rekoč predlaga svojega soproga od vseh možnih vrhovnih sodnikov v državi, ravno njega za podpredsednika Vrhovnega sodišča, je pa izven vsake pameti, ne? Tako kot je izven vsake pameti kandidatura tega gospoda. Poskusil, kandidiral je že enkrat za predsednika Vrhovnega sodišča, pa ni šel skozi. Kandidiral je za člana Ustavnega sodišča, pa ni šel skozi. Kandidiral je za slovenskega sodnika na Evropskem sodišču človekove pravice, pa ni šel skozi. No, zdaj pa sicer kandidira formalno rečeno, tehnično, za najnižjo funkcijo, za katero je doslej kandidiral, no zdaj pa s pomočjo očitno žene, ki dela tam in ima možnost, lahko, da bo šel skozi. Pride skozi, ja. Ampak, Rado, zakaj recimo to mrežje, ta globoka država tišči naprej te poklicne kandidate? A res ne znajo najti kakšnega bolj primernega, ne? Tudi vidimo v 4 poskusih jim narata, pa še vedno trmasto ustrajajo. Težko odgovorim na to. Resnično ne vem, kakšne so zdaj te metode izven, ne vem, bankstarskih schem. Za bankstarske scheme vem, to je ena ekipa ljudi, ki je med sabo že dolgo povezana, ima za sabo politično zaledje in je za njih pomembno, da zauzemajo pozicijo in da mrežo stabilizirajo na vsakmu trenutku. Če bi pa smel še malo uravnotežiti naš medijski pogovor, ne,
Pa prosim ne pozabiti na zgodbo, ki je čisto utišana in sicer DZS, ki je lastnik Dnevnika. Ja. On nas je v bistvu stal najmanj 20 milijonov evrov prenešenih na DUTB, medtem, ki je v bančnem sistemu v Sloveniji pusto lukno, ki je tam nekje med 90 in 100 milijonov evrov. In seveda govorimo ravno o časopisu, ki ima v svoji poslovni in lastniški strukturi podjetja iz offshore, hkrati pa je bil dolga leta specializiran za tako medijske oboje, kot lansiranje novic proti poslovnim nasprotnikom Bojana Petana. Ker mislim, da je to ena izmed bolj ogabnih bankstersko-medijskih hobotnic, ki se v državi pojavlja in presega mrsikej, kar smo do zdaj videli. Ne? Ja, sej, po moje nam ne zmanjka štofa. Ne? Imamo lahko še eno vdajo, recimo, v tej navezavi Dnevnik pa banksteri, pa ne smemo tudi pozabiti. Izvoli. Kaj da deluje? Izvoli, imamo še minuto. Hotel sem to reči, no, tretja oddaja pa lahko potem še navezava Delo pa banksteri, ne? Ker vemo, da gospod Petrič je pa celo enkrat bil lastnik v banki, ki mu je dajala kredite, enkrat pa v nadzornem svetu banke, ki mu je dajala kredite. Predvsem nastaja en zelo nevaren kartel, ki je po mojem tudi nezakonit, ne? Na nek način zagotovo nezakonit. To je kartel vseh teh treh časopisov, ki smo jih danes omenjali. Delo, Dnevnik in Večer. Ne? To se zdaj na nek način se povezujejo, ne samo tako rekel, mentalno, da nihče od teh časopisov ne napiše nič o drugih, o tajkunih, ne, ki so lastniki drugih časopisov. Zdaj se povezujejo tudi tako, da bodo delali skupno raziskavo, ne, ki jo bodo sami financirali, ki bo prikazala, kako odlično so še vedno brani časopisi in bodo s tem zavajali oglaševalce. Ne. To je pa zapravo kratel, ki se bo formaliziral, ne, ker čez nekaj časa bodo imeli pa skupno sobotno prilogo. Ne, ne, tudi ja, tega bo ja, še prišlo. Ne. In Matija Stepišnik bo pisal uvodnik in to, ne, hočem reči, ampak ta stvar meji na protizakonitost, ne, po mojem, vsekako nasprotu tudi z evropsko zakonodajo in o tem bi res mogli imeti eno vdajo. V redu, lejte, vdaje ne bo zmanjka rado, oprosti, danes nam je čas potekel, ampak z veseljem prihodnič nadaljujemo. Je v redu, da si zmotiviral gledalce, da nas bojo še gledali. Bojan, rado, najlepša hvala za danes. Po oglasih pa vam bomo pokazali, kako izgleda drugi tir. No, vsaj maketa.